Vsi lepo pozdravljeni. Zahvaljujem se za povabilo za današnje srečanje. Seveda veste, da kdor je v službi na NIJZ, da razvije debelo kožo za take zadeve, ker smo nekako vedno krivi za nekaj, tako da moram reči, da odlično sodelujem z dr. Bernardo Vogrin in drugimi primarnimi pediatri in pediatri iz klinike, tako da vem, kaj je namen teh v bistvu napotkov in se popolnoma zavedam, da je tukaj res treba narediti ključne korake naprej, ker imamo nastavke, da bi bili res nekaj edinstvenega tudi v globalnem merilu, kar se tiče zgodnjega odkrivanja in pa obravnave hiperholesterolemije. Tako da jaz bom predstavila v bistvu ta naš preventivni program za otroke in mladostnike. Veste, da ima v Sloveniji dolgo tradicijo. Sedaj v aprilu letošnjega leta je izšla novela pravilnika, tako da je tudi ta preventivni program v bistvu umeščen na nek standard kot drugi presejalni in preventivni programi v Sloveniji, predvsem programi za odrasle, ki so se v zadnjem obdobju dobro razvijali, tako da ta program pa je nekako obstal. In upamo, da smo sedaj vendarle prišli tako daleč, da bodo otroci v bistvu nekako imeli skozi ta program enake pravice kot odrasli v Sloveniji. Naše vodilo pri preventivnih programih je v bistvu pristop vseživljenjske perspektive. Veste, da je v 90-ih letih prejšnjega stoletja je bila potrjena hipoteza o fetal origins of adult disease, se pravi, da je ključen razvoj tako intrauterino kot v zgodnjem obdobju življenja za zdravje in v bistvu popoln razvoj, optimalen razvoj človeka v odrasli dobi. Tako da dajemo skozi naš program, želimo predvsem podpirati te ključne domene, kot jih je izpostavil profesor Marmot s svojo ekipo. Se pravi, če gledamo v ožjem smislu program zdaj, predvsem najboljši štart v življenje za naše otroke in pa krepitev vloge in vpliva preventivnega zdravstvenega varstva. Vse mednarodne organizacije v bistvu na tem področju sedaj delujejo po pristopu vseživljenjske perspektive in to nas v bistvu povezuje in na ta način vidimo tudi današnje strokovno srečanje kot neko zaokroženo celoto. Se pravi, v letošnjem letu je bila po 20-letnih, dobesedno 20-letnih prizadevanjih objavljena novela pravilnika. Se posebej zahvaljujemo ministru Poklukarju za posluh, da je ta pravilnik objavil. In v tem pravilniku imamo zdaj nov naslov programa, kjer vključuje tudi študentsko populacijo, tako da naš program sega od neonatalnih oddelkov v porodnišnicah oziroma od porodnišnic, kjer imamo v bistvu edini preventivni program, ki je opredeljen v bolnišničnem okolju, se pravi obravnava novorojenčka z številnimi presejanji suhe kaplje krvi in drugimi aktivnostmi in tudi aktivnostmi promocije zdravja, podpore dojenju in podpore varnosti in podobno. Potem pa naš program seveda preide na primarno raven zdravstvenega varstva in opredeljuje naloge izbranih osebnih zdravnikov in pa imenovanih zdravnikov šol, ki imajo pač posebno funkcijo v našem sistemu preventivnega zdravstvenega varstva, potem pa tudi imamo tudi naloge timov, ki izvajajo preventivno zdravstveno varstvo študentov.
Na lokacijah, ki jih je prej dr. Vogrinova pokazala na enem zemljevidu, imamo zdaj v zadnjih letih centre za krepitev zdravja in tam delujejo diplomirane medicinske sestre, ki izvajajo vzgojo za zdravje, potem pa imamo sedaj tam tudi dietetike, psihologe in kineziologe. Kineziologi so bili nedavno uvrščeni med zdravstvene sodelavce, so uvrščeni tudi v kolektivno pogodbo za zdravstvo in seveda s kineziologi se odpirajo res dodatne možnosti za dobro multidisciplinarno delo na področju zdravega življenjskega sloga. Potem pa tam, kjer ni CKZ-jev, pa imamo v zdravstvenih domovih diplomirane medicinske sestre za zdravstveno vzgojo in pa psihologe, logopede, ki tradicionalno so del preventivnega programa. Se pravi, če gledamo to je ta notranji krog preventivnega programa, potem vemo, da sodelujejo z razvojnimi ambulantami, z Centrom za krepitev zdravja, potem z našimi območnimi enotami in z nami v centralni enoti Nacionalnega inštituta, potem pa seveda imamo vzgojiteljice iz vrtcev, učitelje, psihologe, pedagoge iz šolskih svetovalnih služb, sodelujejo z mentorji PUMO, to so mentorji, ki delujejo v okviru projektnega učenja mladih odraslih, kjer tudi poteka preventivni program, in pa pomembni sodelavci so tudi socialni delavci oziroma v prihodnje pričakujemo več sodelovanja tudi z centri za socialno delo. Kar je pa ključno, je pa potem povezava primarne ravni s sekundarno in terciarno ravnjo zdravstvenega varstva, posebej, ko govorimo o algoritmih in obravnavi hiperholesterolemije pri otrocih in pri njihovih družinskih članih. Zdaj, kaj je vsebina programa? Se pravi, gre za preventivne preglede oziroma razne vrste preventivnih pregledov, timske obravnave, individualna svetovanja, vzgojo za zdravje in pa novost na področju našega programa, se pravi, gre za obravnave za krepitev zdravja, ki so standardizirane, strukturirane in v katere vključujemo otroke z dejavniki tveganja. Veste, da je pri odraslih pri nas veliko vrst teh obravnav že razvitih, že vzpostavljenih, za otroke pa do sedaj do te obravnave za otroke z debelostjo in zmanjšano telesno zmogljivostjo takih obravnav nismo imeli na primarni ravni, tako da v bistvu imamo sedaj velike možnosti, da izboljšamo delovanje v programu in da povečamo njegovo učinkovitost. Kar nam manjka, je seveda spremljanje vključenosti ciljne populacije. Iz različnih razlogov do sedaj nimamo še tega vzpostavljenega. Veste, da te stvari zelo dobro potekajo pri presejalnih programih za zgodnje odkrivanje raka. Se pravi, tehnološko imamo v Sloveniji to vse postavljeno in upamo, da bomo skozi te načrte digitalizacije in informatizacije dosegli tudi to možnost, da bomo sploh vedeli, kateri otroci niso vključeni v program, katere skupine otrok so ranljive in za katere potrebujemo še dodatne pristope, da bi jih pritegnili v program in da bi izkoristili možnosti, ki jih ta program ponuja. Strani upravljanja programa pa v bistvu novela pravilnika opredeljuje vse te aktivnosti, ki podpirajo izvajanje programa, tako da upamo, da bomo v naslednjem letu večino teh stvari vzpostavili in si na tem področju obetamo veliko sodelovanja in dobro sodelovanje tako s pediatri, kot tudi z vsemi drugimi strokovnjaki, ki sodelujejo v programu zdaj.
Se pravi, kar se tiče vsebine preventivnega pregleda, to je pač jasno, kaj pride na vsaki točki, na vsakem časovnem mejniku. Zaradi racionalnega pristopa je preventivnim pregledom pridruženo tudi cepljenje. Že v preteklosti smo opažali, da nekateri otroci sploh niso bili vključeni v preventivni program, ker so starši cepljenje zavračali, tako da si iz vseh teh COVID izkušenj v bistvu menimo, da se bo neko nezaupanje povečalo in da bomo težko dosegali rezultate, kot smo jih pred COVID obdobjem. Zdaj, kaj pomeni vsebina preventivnega pregleda? Se pravi, to je de facto vsebina elektronskega kartona, ki ga želimo v kratkem, da bi zagotovili tudi izmenjavo kliničnih podatkov za namene klinične obravnave, dobro povezavo med ravni zdravstvenega varstva. Potem po vzoru iz tujih programov si želimo, da bi posebej za učence, za dijake nadgradili v bistvu pregled z anamnestičnimi vprašalniki, z vnosom v aplikacijo, tako da bi potem otroci, mladostniki, da bi bil pregled bolj oziroma svetovanje na pregledu, da bi bilo bolj prilagojeno njihovi konkretni situaciji. Želimo si tudi, da bi starši imeli dostop do otrokovih zdravstvenih podatkov in pa, da bi povezali zdravstveni elektronski karton z kartonom SLOfit. Tukaj nas šolstvo prehiteva in je sedaj otrokom omogočeno, da imajo elektronski športno-vzgojni karton. Na naših teh lokacijah, kjer imamo CKZ-je, smo tudi omogočili, da imajo zdravniki ob pristanku staršev vpogled v športno-vzgojni karton, ker je pomemben vidik v bistvu meritev za telesne zmogljivosti. Sedaj, ko pa razvijajo oziroma se vzpostavlja tudi SLOfit za odrasle, vidimo v bistvu to neko dolgoročno perspektivo, ki bi dejansko Slovenijo pa res postavila kot edinstveno na svetu s te vrste povezovanjem podatkov. Kar se tiče NIJZ-ja, seveda, tak sistem, tako kompleksen sistem, potrebuje sistem za analizo podatkov in prikazovanje podatkov. Nujno je, da imamo bolj obširne indikatorje v zdravju v občini in tudi sicer, da bolj natančno spremljamo, kaj se dogaja. Potem pa seveda se pa pojavljajo tudi vedno nove stvari, ki bi jih bilo potrebno prenoviti ali pa na novo uvesti. In tukaj v bistvu vidimo, da bi morali imeti na primarni ravni mrežo ambulant primarne pediatrije, ki bi bila usmerjena v te razvojne naloge, kjer bi v bistvu lahko pilotno izvajali določene novosti in jih potem širili v mreži na primarni ravni. Kar se tiče čist tehničnega ali pa struktur upravljanja programa, zdaj je to pripravljeno po vzoru presejalnih programov za odrasle in preventivnih programov za odrasle in smo pač uporabili te dobre izkušnje iz teh drugih programov, da bi tudi na področju zdravja otrok v bistvu z tega javnozdravstvenega vidika naredili bistvene korake naprej. Se pravi, kar se tiče zgodnjega odkrivanja hiperholesterolemije, je po novem pregled predviden nekaj mesecev prej, ker smo preglede v bistvu nekako bolj jasno časovno opredelili na določene časovne korake. Se pravi, ta pregled je
4 leta in pol, potem je pregled pred vstopom v šolo in potem na vsake 2 leti, se pravi 2., 4., 6., 8. razred osnovne šole, 1. in 3. letnik srednje šole in potem 1. letnik na 1. stopnji študija in 1. letnik na 2. stopnji študija. Tako da povsod pa želimo v bistvu, če gledamo generalno, moramo objaviti smernice, ki na spletni strani programa za vse aktivnosti. Želimo si spremljanje izvajanja, spremljanje vključenosti ciljne populacije in pa spremljanje doseganja ciljev obravnave. Dr. Vogrinova je že predstavila družinsko obravnavo za zdrav življenjski slog. Se opravičujem, v bistvu gre za to, da je ta obravnava nekako tako narejena, da je potem vstopnica za da družina se aktivira v lokalni skupnosti, da ima otrok podporo v šolskem okolju, se pravi, da res dobi tisto, kar potrebuje, da vzdržuje dolgotrajno spremembo življenjskega sloga. Imamo, se pravi, vse strokovnjake vključene, dietetika, kineziologa, psihologa, ki pokrivajo teh 5 ključnih področij, potem seveda diplomirano medicinsko sestro in pa pediatra, ki je strokovni vodja tima, se pravi, tesno sodeluje s sodelavci iz Centra za krepitev zdravja in to odpira nov pristop za zdravnike na primarni ravni, se pravi, tim, ki je sposoben z vseh vidikov v bistvu pokriti te velike potrebe, ki so na primarni ravni, ki so v teh družinah, ki res potrebujejo podporo, da dosežejo napredek pri težki spremembi življenjskega sloga. Sedaj epidemija je prinesla s seboj številne... Vas lahko prosim, da malo pospešite, ker smo že orang čez čas. Bom zaključila, tako da bom tudi prezentacijo potem poslala, tako da bojo lahko dobili udeleženci. V bistvu menimo, da pandemija zelo spreminja stanje. Mi imamo velike težave, ker je bilo izvajanje preventivne dejavnosti močno ovirano. Tudi vsi sodelavci iz CKZ-jev so bili premeščeni na druge naloge. To je sedaj povzročilo veliko izčrpanost kadra, menjavo kadra, ponekod tudi celo so naši timi spremenjeni, nekako razpadli, tako da se moramo zavedati, da je pred nami veliko dela, da bi nekako nazaj vzpostavili stvari tako, kot naj bi bile. Se pravi, pričakujemo pa predvsem to, da bomo morali mnogo več delati na vključevanju uporabnikov v naše programe, se pravi v zvezi z načrtovanjem, kako se izvaja storitev, in pa tudi v zvezi z krepitvijo zdravstvene pismenosti. Se pravi, da bi se ljudje lahko dobro orientirali v našem zdravstvenem sistemu in ga izkoristili pač kot priložnost za boljše zdravje. Za konec bi samo vas opozorila na pač naš program, na v bistvu te promocijske aktivnosti. Imamo spletno stran, ki jo v bistvu vse skozi nekako aktualiziramo. Poleg programa za otroke in mladostnike je na spletni strani tudi velik poudarek za program za nosečnice, ker želimo, da se mlade mamice navadijo na naš program, da vstopajo na spletno stran in iščejo zanesljive informacije, tudi v zvezi s tem težkim obdobjem COVID. Tako da s tem bi zaključila predstavitev in se zahvaljujem za pozornost.